Pozdravljeni. Tokrat predstavljam preboj. To je tematika številka ena za sedanje razmere. Zakaj? Ker je prednostna potreba vseh nas najti načine za učinkovite spremembe, da resnično pride do praktičnih rezultatov v novo nastalih razmerah časa in prostora z duhovno dinamiko, ki je absolutno drugačna. Značilna je za uspešeno rezultiranje rezultatov, tako kot smo seveda naravnani v mislih, namenu, notranjem stanju in dejanjih. Odpiramo vprašanja odločilnih vidikov, kaj je zdaj prisotno v nas in okrog nas in kako se pogosto zatika in kje so smeri, ki dajo preobrate in prizemljene smeri za plodne spremembe. Nimamo kaj obžalovati, če ni prišlo do preobratov, če smo se trudili, tudi ni bilo dovolj usvojenega znanja in veščin. Po drugi strani nam izkušnje dajo spoznanja, da je potrebno prerasti naivnost in pridobiti nujne pristope za preboje. Ti nam pomagajo doseči učinkovitost. S tem dosežemo premike na časovnici in praktičnih izzivih naše naloge. Kje se največkrat zatakne v aktualnih razmerah? Tu so zastoji, ki so značilni za prežetost globalne in lokalne, osebne in kolektivne motnje. Ta deluje zaviralno. Po drugi strani se potencial spremembe odrine iz ospredja. Da ne bi prihajalo do značilnih inercij, se je potrebno priučiti prakse ozaveščanja in odkrivanja sebe s svojimi neizkoriščenimi viri za dobro počutje in samorealizacijo. Poleg tega je specifika današnjega časa dominacija neznank. Nezavedno naj postane čim bolj prepoznano, kakšne ima kazalnike, razpoloženja in stanja dogajanja. Tako sproščamo v zavest zavestno svoje sposobnosti preobrazbe. Preboj je danes ključen, da gremo naprej. Konkretno v odnosu do zdravja in osebnega skupnega delovanja. Smo pred izzivom razumeti okolje kot živ organizem, prav tako naše kreativne odnose. Kako priti do preboja, preobrazbe in prehoda v novo obdobje, bomo govorili na predavanju Preboj. Vabim vas na dogodek predavanja z namenom, da odpremo vsebine, ki so danes prednostne. Priložnost, da se ponovno srečamo, je tu. Online dogodek predavanja Kako doseči preboj v aktualnih razmerah je v ponedeljek 14. februarja ob 7. zvečer. Dogodek je brezplačen. S prijavo prejmete link povezavo. Število mest je omejeno. Program dogodka je predavanje, skupna meditacija in pogovor o praktičnih izzivih preboja. Prijave na zavod afna-geomantija.si.